Živijo, tukaj je Retro Lover. Drage erotnice in erotniki. Z Bobijem sva si pred kratkim želela ogledati film Smrtonosno orožje. Predvsem zato, ker obožujeva bunde s frizuro Mela Gibsona. No, nekdo od naju. Kdo to, Silvester? Ma, ti, Bobby. A ja, sej res? No, pa si je uspel sposoditi napačen film. In namesto Mela je bila tam Pamela. Ja, ogledala sva si pornografski film. Ja, že 5 dni ne spim. Odločila sva se, da pomoto izkoristiva za raziskavo. Za popolnoma znanstvene namene. Popolnoma znanstvene. Popolnoma. Znanost. Sva si ogledala nekaj pornografskih filmov in našla zanimive razlike med filmi nekoč in danes. Pa si poglejmo. Prvič, spremenila se je pozicija dlak na telesu. Ne vem, če boš pravi za me. Nekam golobrat se mi zdiš. Gladke noge, gladke roke in hipsterska brada. Yes. Spremenili so se tudi poklici, ki jih čez dan opravljajo porno igralci. O ne, gospod vodovodar, nekaj je narobe s toplo vodo. Brez skrbi, bom poskrbel, da bo spet vroče. Mega špon! Dober dan, pico sem prinesel. O, hvala. Joj, jaz pa nimam čisto nič denarja, a bi se lahko kako drugače zmenila. Ja, komod, lahko naslednjič. Sej ste redna stranka. Ne, Bobby, Bobby, ti bi moral... Tako, sedaj poznate glavne razlike med porno filmi nekoč in danes. Kateri stil vam bolj ustreza, presodite sami. Pa z erotičnimi filmi ravnajte po pameti. Ja, na primer poglejte, ali si boste ogledali film Smrtonosno orožje ali Smrtonosno mednožje. Ups! Adio! Vam je všeč moj igralski talent? Če me hočete gledati še v ostalih skečih, se naročite na naš YouTube kanal.